se gostje sem neizmerno radi vračate, da pravzaprav že ob odhodu skoraj da rezervirate svoje naslednje počitnice v Izoli. In verjamem, da je bilo posebej vesel tudi naš župan Igor Kolenc. Spoštovani gospe, spoštovani gospodje, cenjeni gostje, dobrodošli v Izoli. Izola je majhno mesto, ampak vse, kar delamo v tem mestu, delamo zelo enostavno. Delamo na kakovosti življenja, kakovosti naših prebivalcev in tudi vas, gostov tega mesta. Jaz upam, da danes ste imeli priložnost videti zelo malo drugačni luč. Vem, da jo poznate, večina od vas. Danes so se odpopirali v Izolski parki, verjamem, da ste gledali malo drugače, kot ste gledali običajno. In to so tisti majhni koraki, majhni elementi, katere želimo, da tako naših prebivalcev, kot vam gostov. Dovolite mi, da najprej čestitam teh 35 let lepega sodelovanja, zglednega sodelovanja med hotelom, med zaposlenimi hotelom, ter mestom, društvi mesta, društvom, kateri so vedno našli v tem hotelu možnost to, da se lahko se pokazali, da se lahko sodelovali, da se lahko, bi rekel, živeli še nekaj dodatne elementi. Vemo, kaj pomeni imeti starostnikov mesto. 4500 penzionistov upokojnicev v našem mestu. Nažalost, ko rekel tako, uporabo bom besedo, glede mine, sistemske napake, marsikdo, ki celo življenje pošteno, delo, garal in upravil svojo dolžnost do pensije, danes živi na nej. Tega se zavedamo, do tisti želimo priti. Zaradi tega je tudi odnos mesta do teh ljudi takšen, da imajo različne zadeve v dobri njih, da jih najdemo tudi tiste, ki so tiho in niso glasni in ki nas potrebujejo. Zato imamo v mestu organiziran sistem starostnik za starostnika, organizirano dejansko, da jih skušamo najti. Sedaj bomo prijali sistem informacij, ker marsikateri starejši ne ve, kakšne ima pravice, ne ve, kaj se mu lahko mesto nudi, tudi ta hotel, kaj mu nudi. In vse te želimo dobiti ven in jim omogočiti, da bi tudi oni bili tukaj, kako ste vi danes. V Izoli delamo skrbovana stanovanja, 60 skrbovanih stanovanj, bodamo, primarjamo neko domačino, da razpolago v polnem mestu, skupaj z dnevnim centrom aktivnosti, ker se zavedamo, kako pomemben je prenos znanja, vašega znanja pridobljenega s službami na mlajše generacije, na mladino. Preko tržemo od teh računalnikov, teh telefonov in tako naprej, ter dejansko, da se šlejo ponovno se pogovarjati, kaj nam danes najbolj manjka. Pogleda v oči in skupne besede. In mislim, da to je edini način, da lahko skupaj gradimo naprej kvaliteto življenja. Zato še enkrat čestitam vam 35 letnici. Želim si, da je bilo takšno plodno sodelovanje še nadaljnjih, ne bom rekel koliko let, čim več. In vsem vam želim še mnogo lepih obiskov v tem našem majhnem mestu in da boste vedno ugotovili, pa našli nekaj novega.